gledate oddajo Klepet ob kavi. Pozdravljeni, margarina ali recimo, kaj bi rekel, ribe. Ali pa na drugi strani recimo čija semena ali pa recimo rakci. Kaj je v bistvu bolje, ne? Ko govorimo o pravih omega-3 maščobnih kislinah? Ne? Kaj je bolj hranilno, kaj je bolj pravilno in kaj v bistvu nam na nek način tudi lahko manj škoduje? Ne? O vsem tem bom danes govorila z našo certificirano nutricionistko Jelena Dimitrijevič. Lepo pozdravljena. Jelena, ti si rastlinojedka, kakor jaz vem, ne? Vedno to poudarjaš, koliko je to fajn in nasploh zelo dobro zgledaš. Ne? Pa vseeno verjetno pol ne uživaš ravno jajc, rib pa rakcov. Ne? Ne. Kako pa pol ti v bistvu poskrbiš za dost ostan vnos omega-3 maščobnih kislin? Ja, veliko je tudi rastlinskih virov omega-3. Najbolj tisti, ki se poudarjajo, so čije semena, lanena semena, orehi, tudi konopljina semena, zelena listnata zelenjava, tudi jagodičevje. Tako da ni da nič. Če redno užijemo raznovrstno rastlinsko prehrano, ni opcije, da nam tudi začne primankovati omega-3. Razen, če so mogoče kakšni metabolični problemi, pa pol zaradi tega prihaja do kakšnega pomankanja. Ali še ena pomembna stvar, to je v bistvu, če zaužijemo preveč omega-6, esencialnih maščobnih kislin, ki v bistvu zmotijo pol pravilno uporabo in absorpcijo in izkoristek v bistvu omega-3, ki so iz teh že naštetih virov. Tako da tukaj treba paziti, zaradi tega tudi ozaveščamo tle v takih oddajah, da pol točno vejo gledalci, na kaj morajo biti pozorni. Vsekakor je to zelo pomembna stvar, da se tudi odločimo za rastlinski način prehranjevanja, ker na tak način tudi ko ne jemljamo prehranski dopolnil, ki so recimo iz rib, lupinavre in tako dalje, takrat delujemo bolj trajnostno, bolj etično in jaz zagovarjam tak pristop, seveda. Zdaj, če ga je čisto osnovo, prej si že mečkan si torej sama nakazala torej pomankanje. Tako. Pa vseeno v bistvu, kjer so tiste osnove, ko govorimo, da gre za pomankanje omega-3 maščob? Ja, v vsakem primeru, ko govorimo omega-3, vemo, da so izjemno pomembne maščobne kisline. Tukaj seveda je pomembna stvar naše srce, možgani, kardiovaskularno delovanje normalno. Hkrati pa v bistvu naša koža, lasje, nohti, tudi naše kosti in tako dalje. Pomembno je tudi, omega-3 so pomembne maščobne kisline za vsako celico, ker v bistvu sama ovojnica celice je sestavljena iz lipidov in tudi tiste receptori, ki so na celici, ne morejo dobro delovati, če ni dovolj omega-3. Hkrati, če so kakšne povišene vrednosti in holesterola in trigliceridov, kakšne autoimuna obolenja, tudi reumatoidni artritis recimo, pa tudi kakršnakoli vnetje v telesu, tu nam omega-3 vsekakor pomagajo. Če pa pride do tega, da res imamo kakšno pomankanje, takrat se lahko tudi pojavijo kakšne posebne težave. Vedno so nekako povezane tudi s srcem, z ožiljem, tudi lahko so težave z depresijo, anksioznostjo, se prav tudi psihične težave. Kot sem že omenila, se prav ta autoimuna obolenja, to se lahko zgodi. Ni nujno, da je vedno drastično pomankanje, lahko pa je tako pomankanje, ker je potreba telesa večja tudi po uživanju omega-3 esencialnih maščobnih kislin. Zdaj, različni so viri, seveda, in tukaj se zmeri govori o alfa-linolenski kislini, ko govorimo o rastlinskem svetu. Se pravi, tudi čije semena, lanena semena, orehi, konopljina semena, jagodičevje in tako dalje, vsebujo alfa-linolensko kislino, ki se pretvori tudi v našem telesu v DHA in EPA, to so te drugi dve verigi omega-3 esencialnih maščobnih kislin, ki jih ponavadi najdemo v teh dodatkih, ki so ribje, olje in tako dalje, v ribah recimo, ampak preden je prišlo to tudi v te živali, v bistvu živali so morali nekaj pojesti, da se sploh začne kopičiti taka koncentracija DHA in EPA in to so predvsem alge. Se pravi, to je primarni vir omega-3 in to tistih verig, ki jih ponavadi dosti krat primankuje. In težava je seveda, ja, res je, če ni zadostna pretvorba iz alfa-linolenske kisline v te dve drugi verigi. In to se dosti krat zgodi takrat, ko sem že omenila, ko jemljamo veliko omega-6 esencialnih maščobnih kislin, ker isti so encimi za razgrevanje v biodostopno obliko omega-3 in za omega-3 in za omega-6. In če se to ne zgodi, če v bistvu imamo preveč omega-6, encimi grejo tam na to stran in potem premalo ostane za omega-3 in pač je zaradi tega nezadostna količina v našem telesu, kje pa najdemo omega-6, povsod v teh oljih, predelani hrani, teh maščobah, ki so procesirane, predvsem tudi v oljih, tudi če so hladno stiskana.
Marsikdo misli, da v redu je, če jaz užijem olja, jaz jih zaradi tega tudi odsvetujem. Ravno iz tega razloga, da tudi maksimalno izkoristimo tudi druge maščobne kisline, ki so še bolj pomembne. Omega 6 so tudi esencialne maščobne kisline, ampak nam jih nikoli ne primankuje zaradi hrane, ki jo uživamo. In predvsem so tudi problematične, recimo kakšno sončnično olje, sojino, koruzno, temu se res treba izogibati. Rajš užijemo recimo živile v polnovredni obliki, maščobe v polnovredni obliki, da to ravnovesje pravilno. Ker danes recimo kakšna je prehrana, ljudje ponavadi zaužijo toliko veliko omega 6, da razmerje tam 15:1, tudi 50:1. To je res nenormalno. To absolutno ni primerno za normalno funkcijo našega telesa. To razmerje bi moralo biti, recimo najbolj idealno bi bilo, če bi bilo 1:1, ampak tudi 2:1 ali 3:1 je še nekako v redu za naše telo. Tako da to dosežemo na tak način, da ne dodajamo olj v našo prehrano, ne užijemo veliko živil tudi živalskega izvora, ker tam je arahidonska kislina, to je ena oblika omega 6, tudi ribe in tako dalje. Tako da v bistvu polnovredna rastlinska prehrana se spet tudi tle pokazala kot izjemno dobra, ki nam pol pomaga, da pol maksimalno izkoristimo stvari na tak način, da v bistvu je dobro za naše zdravje. Kaj pa ranljive skupine, ki jim recimo še posebej primanjkuje omega? Zdaj vem, da nosečke recimo smo mogli vedno omega imati. Kaj pa kakšni starejši, kako je s tem? No, kjer so tiste najbolj ranljive? Ja, vsekakor tisti, ki imajo kakršnokoli bolezen. Absolutno, v tem primeru je nujno potrebno, če imajo kakršnokoli vnetje v telesu, ampak kot si že sama omenila, seveda v času nosečnosti, zaradi tega, ker omega 3 so zelo pomembni za rast, za razvoj, tudi za rodka. In če teh maščobnih kislin ni dovolj, zna se zgodi, da takrat pretvorba recimo iz teh rastlinskih virov ni najbolj optimalna iz različnih razlogov, lahko so kakšni metabolični problemi. Takrat je res treba razmisliti o jemanju prehranskega dopolnila, ampak ni vsako prehransko dopolnilo enako. Se pravi, tukaj je treba narediti velike razlike in točno vedeti, kaj kupujemo, na kakšen način, ker v bistvu tudi obstajajo stranski učinki in težave z prehranskimi dopolnili, ki so v povezavi z omega 3. Okay. Simon Godina pa nam bo povedala, kako lahko omega 3 jemljemo kot preventiva, ko govorimo o kapi. Ja, najboljša preventiva je v bistvu, da imamo nizko raven homocisteina. Tukaj nam najbolj pomagajo folati pa različni B, vitamini B, B kompleksa, ne, ki pa jih najdemo tudi zelo veliko v ekozelenju, ne, tako da v zelenolistni zelenjavi tega najdemo veliko. Tudi ekozelenje ima potem tudi ta klorofila, ne, ki tudi zelo dobro očisti kri, ne, tudi dovaja kisik v našo kri, da nam prekrvavi tudi možgane. In seveda za preprečitev se zelo priporoča tudi te esencialne maščobe omega 3, ki pomagajo, da pač ni teh strdkov, ne, da nam lepo ta kri lepo funkcionira. In ponavadi pri teh kapeh je lahko, da se prepreči, ne, je povezano tudi s tem našim povišanim krvnim pritiskom, ki ga pa zelo lepo lahko uravnamo tudi z magnezijevim oljem, ki si ga namažemo na kožo. Tako, razčistili smo torej, zakaj omega 3, zdaj pa je seveda čas, da razčistimo tudi, kakšne omega 3 torej moramo uživati. Elena, katere so to? Ja, ponavadi večina ljudi pozna tisto ribje olje ali olje iz rakcev in tako dalje, krilovo olje. In marsikateri ta proizvajalec reče, ja, to je čisto, ni onesnaženo in tako dalje, ampak nažalost to niti ni čist res, mogoče so ena malo boljša, ena malo slabša, ampak generalno tukaj govorimo res o težkih kovinah, o toksinih, ki se tudi nahajajo v tovrstnih prehranskih dopolnilih. Hkrati spet ta varianta neetičnosti, netrajnost, kar mene tudi zelo moti. Hkrati pa alergije. Ogromno ljudi ima tudi alergije na morske sadeže, na morske živali in tako dalje in zaradi tega tudi ni priporočljivo, da uživajo to vrstna prehranska dopolnila. Zakaj bi, če obstaja olje iz alg, ki je prvinski vir omega 3 in zakaj ne bi tega uživali, a ne? Hkrati pa se hitro zna zgoditi recimo, da so kakšni stranski učinki, če ne znamo pravilno uživati te dodatke, ker predvsem omega 3 imajo tudi to funkcijo, zaradi tega je to preprečevanje tudi srčnega infarkta ali možganske kapi, zaradi tega, ker se, če užijamo, če so zadostne količine, se ne ustvarjajo krvni strdki, ker reči kri
in tudi znižuje krvni pritisk. Tako da, če mi recimo jemo kakšne zdravila, ki so za rečenje krvi, takrat res moramo biti pozorni. Te količine so zelo pomembne, ker na dnevni ravni recimo je treba zaužiti te kombinacije recimo DHA pa EPA, tam nekje 250 do 500 mg. Če pa imamo kakšne že težave, recimo srčne bolezni, tudi se priporoča, da je 1 gram ali 1000 mg. Pri nekaterih primerih tudi recimo te vrednosti grejo tam 3-4 grame na dan, kar zna biti že majčkan nevarnost, da se recimo zgodi krvavitev tudi zaradi te razredčenosti krvi. To se tudi pojavi na tak način, da recimo imamo krvaveče dlesni ali iz nosu nam teče in če smo recimo samo to spremenili v svoji prehrani in smo samo dodali recimo ene večje količine omega-3, pa se nam je to pokazalo kot en simptom, to je res znak, da je treba zmanjšati količino. Zdravniki dosti krat, tisti, ki so mogoče malo bolj ozaveščeni, pa preporočajo kakšna prehranska dopolnila, svetujejo v primeru trigliceridov, recimo, če so zelo povišani, večje odmerke. Ampak načeloma tudi dosežemo zelo dobre rezultate s tem, da so tudi manjši odmerki, tisti, ki ponavadi pišejo, da so zadostne količine. Tako da nam ni treba tega jemati v veliki količini, nekaj lahko nadoknadimo s hrano recimo, pa nasplošno je zelo zaželjeno, da se tudi zdravo prehranjujemo, da pol tudi ne zgubljamo ta omega-3 oziroma ga dobimo v zadostni količini. Znajo biti kakšni drugi simptomi. Spet tukaj govorimo res o teh preseških, ko so res velike količine. Če so manjše količine, ponavadi niso težave. Tukaj govorimo recimo o tipičnih simptomih, recimo težave v prebavnem sistemu. Želodac nas lahko majčkan začne nagajati ali neki bolečine ali recimo kakšen refluks se lahko pojavi ali kakšna slabost se lahko pojavi, lahko se pojavi driska. In spet, če vemo, da smo v tem obdobju jemali več omega-3, takrat dejansko vemo, aha, ok, mogoče sem mečken pretiraval s količino, to je treba malo znižati. Tudi recimo, ko so kakšne težave z nespečnostjo, recimo glavoboli, to so taki simptomi, ki se ponavadi pojavijo, če so preseški omega-3 v našem telesu. Tudi recimo, ko jemljamo kakršnakoli druga zdravila, vedno vidimo, a to paše, a ne paše, kdaj bomo to vzeli, a je kakšen razmik med zdravili pa tudi med jemanjem tega dopolnila. Vsekakor pa je zelo pomembna stvar res, da je kakovosten vir, hkrati pa tudi, kar se vitaminov tiče, recimo, če jemljamo preveč dodatkov omega-3, lahko supresiramo absorpcijo vitamina E, lahko pa v teh dodatki, ki so iz ribjega olja recimo, so ogromne količine vitamina A. Tukaj ne govorimo o beta-karotenu, tukaj res govorimo že o vitaminu A, ki je v živeli živalskega izvora. In ta presežek, recimo posebej, če je to olje iz polenov, ki ponavadi delajo ta prehranska dopolnila, ta presežek vitamina A je toksičen za naše telo. In to se dosti krat zna zgoditi, recimo, če jemljamo taka prehranska dopolnila, da pol nastopi toksičnost telesa, ki se tudi kaže kot slabost, vrtoglavice, izpuščaji, kakšni na koži se lahko pojavijo bolečine, recimo v sklepih. To je znak, da je mogoče prenasičenost telesa z vitaminom A. Tako da je res treba izbrati pravo kakovostno prehransko dopolnilo. Vedno priporočam olje iz alg, zaradi tega, ker je varno, ker ni onesnaženo s težkimi kovinami in ker na tak način tudi ščitimo in živali, in naravo in ni treba nobenemu trpeti. A ne? Ok, zdaj to, kar si povedala, ne? Okay, ti si absolutno proti, torej, da se omega-3 pridobivajo iz morskih živali, tako ampak se alge ne vsrkavajo težkih kovin? Ja, seveda, v bistvu tukaj se spet gre za nadzor. Točno vemo, kje, na kakšen način izberemo kakovostna prehranska dopolnila, seveda vsrkave, ampak pri tem procesu tudi predelave se lahko to z lahkoto tudi očisti, za razliko od tistih recimo prehranskih dopolnil, ki dejansko so narejeni iz rib ali rakcev in tako naprej. Potem moramo v bistvu gledati veliko raziskav, deklaracije tako, in take stvari. Res je, ne, res je, na tak način tako pol tudi vprašamo kakšnega proizvajalca, od kje, kako pride, če imajo kakšne certifikate, tudi recimo, da niso onesnažene snovi, ki so v samem prehranskem dopolnilu in to nam je ena taka garancija, da imamo nekaj res kakovostnega. Ok, zdaj mi vse jasen. Jelena, kako se pa v bistvu vsi tisti, ki smo recimo do zdaj pa jemali, ne, torej različne dodatke recimo iz ribjega olja ali pa kakorkoli in smo pri tem zaužili dovolj težkih, mislim preveč težkih kovin, ne? Kako se očistimo?
Ja, mislim, kar se tiče samega razstrupljanja telesa, spet pri prehrani se začne vse uživanje res bazične hrane, predvsem ogromne količine sadja, tudi nekaj zelenjave, veliko vlaknin, ker vlaknine tudi vežejo nase toksične snovi. Hkrati pa seveda je treba si pomagati z različnimi rastlinami. Fantastično je vse, kar je zeleno, vse, kar vsebuje klorofil. Spirulina je tudi izjemno dobra, tudi klorela recimo veže nase, tudi težke kovine. Hkrati pa so marsikaj drugega, lahko so kakšne tinkture, tudi kakšna koriandrova, čemaževa tinktura, ki je v kombinaciji tudi s tem zelenjem oziroma predvsem s klorelo. Tako da so različni načini, odvisno je kakšne stopnje zastrupljenosti. Včasih je treba res nekaj bolj drastičnega narediti oziroma res poglobljeno narediti razstrupljenje, včasih pa mehne spremembe, prave rastline dodamo in potem se bo telo že očistilo. Odvisno je, koliko je naše telo sposobno izvajati sam proces razstrupljanja intenzivno ali ne. To je tudi odvisno od naših organov, jetra, ledvice, koža, pljuča, limfa. Če pač to ne funkcionira tako dobro, pol tudi ni dobrega razstrupljanja in potem je treba najprej okrepiti tudi te organe, potem pa se lotiti tudi različnih oblikov razstrupljanja. Pa obstajajo kakšni znaki, kako v bistvu ugotovimo, recimo, da je prišlo do prevelikega vnosa teh težkih kovin? Ja, vsekakor se pojavijo težave in v prebavi, in kar se imunskega sistema tiče, in na koži se pojavijo težave. Zakisanost je telesa tudi lahko prisotna. Spremembe se dogajajo, že se pojavijo kakšne bolezni, recimo tudi avtoimune bolezni so tak jasen znak, da se že nekaj dogaja v telesu. Vsa ta vnetja nam to nakazujejo, da je preveč toksinov, prevelika telesna teža, recimo, ker se tudi toksini kopičijo v maščobah in ko hujšamo, tudi je treba paziti na razstrupljanje, ravno iz tega razloga, ker se pol sprostijo tiste toksične snovi v kri. Tudi recimo smo utrujeni kronično, tudi če smo se dobro naspali, tudi če smo šli spati ob 10, pa se zbudimo, pa smo utrujeni, pa enostavno ne moremo nikakor priti do energije. To so vse znaki, pa glavoboli se lahko pojavijo in tako naprej. Tako da kar nekaj teh simptomov je res veliko. Vedno je treba preveriti, kako živimo, na kakšen način, če lahko kaj spremenimo, izboljšamo in potem v vsakem primeru jaz vedno priporočam, da vsaj enkrat do dvakrat letno naredimo bolj intenzivno čiščenje telesa, da na tak način tudi okrepimo svoj organizem. Vsak pri sebi ve, kako živi, na kakšen način in dejansko bo vedel točno, kaj mora narediti. No, evo, super, lepo ste povedala. No, še nekaj me zanima, Jelena. A se ti zdi, da bi morali vsi dodajati omega-3 ali pravzaprav lahko vse to najdemo recimo v bazni hrani že? Ja, v bistvu spet odvisno, kako deluje naš prebavni sistem, presnovni sistem, če je tukaj vse v redu, lahko je to tudi iz hrane, ne rabimo dodajati omega-3. Če pa imamo več naporov, če imamo že določene razvite bolezni, če v bistvu smo v času nosečnosti, če imamo več umskega dela, recimo več naporov, ko možgani rabijo tudi več omega-3, takrat v bistvu lahko razmislimo o tem. Obstajajo, jaz sem tudi iskala, brskala, ker prej je bilo to samo v tujini, ampak tudi pri nas se danes da narediti analiza maščobnih kislin v telesu, da točno vemo tudi, kar se tiče omega-3, omega-6, vseh tistih različnih vrst, potem vidimo, kje smo, če se nam primankuje, če se imamo preveč, katere maščobne kisline so bolj prisotne v telesu, ker nam primankujejo. In tudi to je en tak način, da si pol, tudi če ne spremljamo simptomatike, pa ne znamo, a je to od tega, če se koli drugega, potem naredimo teste in vidimo, kje smo in si rečemo, ok, mogoče je čas, da nekaj vsaj malo dodam, da olajšam svojemu telesu. Pa veliko, kako si že prej rekla, verjetno velika večina ljudi torej ima presežek omega-6 maščobnih kislin. Absolutno. Absolutno. Vsi tisti, ki jejo procesirano, predelano hrano, veliko olj, veliko maščob, generalno tisti, ki so v tekoči ali v trdi obliki, sigurno imajo težave tudi z omega-3, ker ni pravega ravnovesja in potem ni tega pravega izkoriska omega-3. V tem primeru jaz absolutno svetujem, da se zmanjša ta vnos virov omega-6 in da se pojača vnos omega-3. Če pa vemo, da imamo kakšne presnovne težave, potem je vprašanje, če bomo res dobili zadostno količino DHA in EPA ali DHK in EPK, tle pri nas, v tem primeru definitivno vsaj nekaj časa narediti kakšno kuro, tudi za zaščito, tudi imunskega sistema, recimo v tem času, ko je jesen, zima, ko je treba tudi ukrepiti delovanje imunskega sistema,
Zakaj pa ne? Ja, tako. Super. Hvala lepa, Jelena. Torej, ja, upam, da ste dobili seveda vse odgovore na vaša morebitna vprašanja. Če pa morda niste, pa seveda klikte na našo spletno stran klepetobkavi.si, kjer boste našli ogromno člankov. Lahko seveda tudi majčkan pregledate naše YouTube torej videe, kjer lahko torej najdete prav vse oddaje, ki ste jih morda zamudili. In seveda predvsem, torej, majčkan se posvetite vase v smislu, kaj dajete vase.